Ej, Harlotin. Ej, jo. Ćao, stari. Ej, dobusim me par minut prej grem na odr. Če boš kratik? Ja, se samo na hitrcu, da ti nekaj te moram vprašati. Amaš čas 21 za en nastop? 21? Mam. Ena ženska me je kontaktirala, če bi nastopala mido vsak pol ure. Ful bo dober po moje. Pa lahko poveš tudi vse stare fore, veš, to je urejeno v jugu. Aha, okej, super. V kulturnem domu kašnjem. Ja, v kulturnem domu, super pogoji. Si za? Ja, sem za. Si fraj, 21. Fraj. Ja, edino, to je rekla je, da ta nastop ne, bi bil dobrodelen. Ker se zbirate denar za ena sredstva ali nekaj. Za sredstva? Ja. 21, če malo bolje pomislim, takrat ne morem, stari, ker takrat moj stari zida. Aha, ja. Zida. En prizidek dela. Kdo zdaj? Moj stari. A ja? Ja, on zida in zdaj rabi nekoga, da mu pomaga, da mu podaja zidake. In... 21. Ja, lik takrat, 21, 22, tam nekje. Se jaz tudi v bistvu ne morem, ker... Me boli noga, me boli, tako da jih 21 ne morem. Povej, da drugače bi, samo... Ja, sej, lej. Ja. To je to, ko pade na tak datum, ko človek zida, ali ko ga noga boli. Bom napisal jaz, da bi z veseljem idel, ampak da je žal ne morem, ker je neugoden termin. Okej, dobro. Ti pa, ja. Ajde, čao. Dobro del, ja. Ra, ra, ra. Stari, folk v dvorani čaka že. Sej samo na hitrcu, samo da ti pojem zdaj za ta 21. Ne morem. Ja, ker ona je zdaj pisala, ne, da 21 bi sicer bil dobrodelen. Ampak če jaz ne morem. Ampak pol naprej bi nama pa zrihtala 3-4 nastope, vsak bi dobil 500 evrov. Aha. Prvi je dobrodelen. Prvi je bil dobrodelen, potem pa... Potem pa dobijo vsak 500. Veš kaj, moj stari, on ima prijatelje. Sej. Itak bo kdo priskočil na pomoč, po moje ni lih nujno, da sem jaz tam. Točno to. Tudi jaz sem zdaj ugotovil, da mi ne boli tok noga. Boš držal? Bom ja, mislim, ker sem tam, mail prebil sem... Treba je pomagati, je tako? Vse za dobrodelen. Seveda. Itak je pa najbolj važno to, da vidiš te nasmejane obraze, to iskrico v očeh. Iskrice v očeh, veter v laseh, ja. Denar ni pomemben. Ma kakšen denar, stari. Denar je za sendvič na poti k dobrodelnem nastopu. To ja, tako da, dej, znaš, bom jaz zdaj nej pisal. A ni še pisal? Nisem še. Pa kaj čakaš, stari, piši tako je. Ja, no, se grem. Ti pa, ja, se slišva. Okej, ajde, dej ti tako je piši, jaz pa grem na stage. Čao. Ajde, čao. Kaj je ba dobro. Dovečer. Hvala. A ni krasen selfie, a ni, ha? Katastrofa. Ampak tako je selfie ponovadi, je tako, narediš takih 15-20 neostri, ko gledaš en bebec gor in pol zbrišeš, ne, in pol kao 21, ja, ta je uspel, ha, tega bom objavil, s tem se predstaviš kao, to sem jaz. Ne, to si ti. Ta cepec, ne. Ampak mora si sprijatelj, ne moreš slikati golfa dvojko, a zgleda ko Mercedes, ne gre, stari. Preko se sprijaznic boljše je. Na redkih si ponovadi všeč, je tako? Na redkih. Jaz sem si všeč, recimo na temle. To je ena starejša fotka. Vili Resnik faza. Sem lik od frizerja tukaj. Ta je še starejša, tukaj se na kavi. Leta 1888 s prijateljicami.
To sem imel tako eno eksperimentalno fazo, nisem vedel, kaj naj delam, naj fotkam, naj slikam, naj se ukvarjam z glasbo, eksperimentiral. Včasih sem bil na glavi tako po eno urco, da mi malo začne dogajati potem. Tale, to nisem jaz, to je en moj kolega, ki se oblači v trgovini Desigual. Lih ta teden sem bil v Desigual, prvič v lajfu zdarju. Prijem, gleda neko majčo s kratkimi rokavi, kao 40 evrov, prosim, prosim, koliko? A vam všeč barva? Barva je v redu. Ni problem v barvi. Tole, jaz ga tako slajdam pač z roko, ker smo ga navajeni, ne, vsi, ampak ta je tako pameten, lahko bi ga z glavo slajdil, lahko zmislim, gled to. Veš, gled. To je še en moj kolega, ta je asistent na Filofaksu tu v Ljubljani. Smer kulturologija. Fura afriški hipsteraj. Moram se pohvaliti s telefonom, le, nima vsak takega. Nekoč so delali vedno manjše, se spomnite, zdaj delajo vedno večje. Zdaj, to je ekvivalent iPhone-u 28. Drag je ko svinja, ampak je pameten, vse zazna. A poznamo njo? Ja! Dekle z bisernim uhanom. Biserka po naše. Tole je en tip, ki je zelo fascinanten. Ime mu je bilo Sir Richard Francis Burton. Anglež, živel v 19. stoletju, imel zelo zanimivo življenje. Bil je, pazi to, geograf, kartograf, raziskovalec, prevajalec, pisatelj, poet, vojak in diplomat. Tip je govoril 29 jezikov, danes sepsi govorijo hrvaško, pa srbsko, pa črnogorsko, pa slovensko, pa mislim, da so poligloti, ne, ampak 29, ne. In ker je bil tak avanturist, enkrat je šel romat z muslimani v Meko, ne, to ne smeš, če nisi vernik, ti odrežejo glavo, ampak on se je res, on si je kožo potomnil z nekimi olji, arabsko vlada v nulo, dal se obrezati. Raje kožica ko glava. Ne, pamete ti, pamete, razumeš? In mu je uspelo. Napisal celo, prinesel nazaj vse to, kar je se naučil tam o spolnosti, ne, ker Angrezi so bili nekako zakrknjeni malo spolno, on jih je s tem osvobodil. In meni je fascinantno, da vam jaz, gledaj ta trenutek tukaj, lahko bluzimo njem, o človeku iz 19. stoletja. In ta cajt ga vi lahko gledate. In vse to mu berete z obraza. Ali pa ne, lahko samo en tip s čudno frizuro. Lado Bizovičar. Veš, on vleče, stari, on vleče. Ampak ne gre. Ampak to je tisto, kar me je od nekdaj najbolj priteglo. Vedno človek. Vedno, mislim, tisto, kar me najbolj gane. To tudi, ampak... Ko se najem, potem pa spet umetnost. Potem pa spet umetnost. Vedno taki, tudi v kipu, ne, ampak pravim, vedno portreti. Vedno neki zanimivi ljudje, vedno neke zanimive zgodbe. Recimo, ona dva sta brat in sestra. 4 leta narazen, samo ona pretirava solarijem, res ni zdravo, ne? Ampak vedno to, nikoli me ni ganilo neko tihožitje, razumete? Ne, nekaj namo tako jabolko, pa hruška, pa grozdje, pa vrč, wow, napeto, le kaj bo vrč storil, ne? Vse tihožitje so fajn, če te zanima, ko je 200 let nazaj izgledalo grozdje, ne? Ampak... Nikoli me ni ganila, ne vem, neki pejzaži dalmatinski, tam neka barčica, pa 3 prehlejni galebi, govorim, kvau, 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 no veš. Ali pa tiste abstrakcije. A veste, o čem govorim, tam je neka tako abstraktna slika, neki 4 kroge v vrsti in od spodaj tiste tako snobovske razlage, koje je tako odmaknjeno od človeka. Te 4 kroge predstavijo človekovo hrepenenje po svobodi, enakosti, pravičnosti in ljubezni. Ti gledaš tako, ne, to je Audi. 4 kroge vrsti, to je fucking Audi. 98% nas, ko vidi to sliko, u njej vidi hrepenenje po Audiju. Koga ti nagovarja za tvoje razlago? Ampak od nekda me zanima, zakaj to počnemo? Odkud ta potreba? Zakaj se človek upodablja? Vse skozi. Imam enega prijatelja, ki je filozof. Sem vprašal, če mi on pove. Je rekel, da bo razmislil. Ker filozofi imajo caj za te stvari. Za razliko od avtomehaniko.
Ampak res smo, če pomislite, vse skozi celo zgodovino, ne? Ta jamski človek, pa Egipt, pa Mona Lisa, pa futbaleri, še v jugoslovanske reprezentacije, ko so vsi Bundesliga, pa brki, va tako, pa te volijo. Jaz sem zbiral tiste slikice, odkot potreba, da imam v lasti podobo Safeta Sušića. Odkot, zakaj se jih sploh slikali, zakaj se dan danes vsi non-stop neke fotkamo, pa objavljamo to na netu. Ker selfi so samo vrh ledene gore. Pri selfi... To je ta friend. A lahko se javim? Ok, on je drugače ful faca, ček. Hej! Žiži! Halo! Zdravo, halo, zdravo, pet. Zdravo. Imaš sekundi? Mam. A si prebral? Torej, ta tvoj tekst, ki si mi ga dal za prebrat zadnjič, ko sva igrala squash. Zgodovina selfie butla. Ja. Naslov je, glej, milo rečeno, butast. Uvod me pa sploh vrgo narediti. Še dobro, da nimam hemeroidov. Mislim, spravil si se kritizirati strokovne razlage umetnosti, ne da bi se zares poglobil v teorijo in zgodovino. Kako pa veš, da te ne strinjaš strokovnjaki, če ne obladuješ parametrov njihovega diskurza? To je konflikt znotraj nelogične premise. To je radikalna pozicija, fundamentalni paradoks. Če prevedem v tvoj jezik, nega šrperica, ti si komik. Pokaj frise, delaj to tvojo stand-up komedijo. Modrovanje pa pusti modri. Dobro, stari, ti si filozof, pa vice govoriš, ej. Zakaj se človek upodablja, preprosto povej, zakaj. Zakaj? Upodobitve človeka, pa ne gre se za tako trapaste fenomene, kot je moderni selfie, je treba nujno gledati skozi prizmo skodovine in samorefleksije v najglobljem pomenu. Od ega k superegu, z akcentom na etični drži. Antigona, na primer, zame sploh ni junakinja, ne, prav nasprotno, na jetra mi gre, tako kot Severina, ki nastopa v vsaki slovenski vasi, tam miga žritjo. Naj gre miga žritjo v Piranski zaliv in tamo, kde pade njena stikla, naj bo meja. No, etično više, šta je gotovo in Elektra in Medeja. Etično više, komu? Severini? Antigoni, Ševina. Severini pa sploh. Stari, no, je pa vprašanje, katera izmed njih bi izrabljala selfi kot orodje za izpolnitev svoje agende. Zagotovo Elektra. No, in ravno tu, v grški mitologiji, v zgodbi o Narcisu, vidim povežavo stav. Ja? Zato, ker res ne verjamem, kako boš lahko prišel dlje od slike svojega lastnega narcisoidnega ksišta. No, bom vendar le prebral do konca, pa sploh še šliši prebral kašnega. Do konca? Ma jebi se, stari. Tam, ki piše prekini, tam se prekini. Ja. Ful pametni tip telefona je znal gasni, stari. Je. Ja, sem mislil, da bo on kaj pomagal, razumeš, ti bluzi neke o Severini, ne? Ampak razumete, kaj me mori? Cel čas to počnemo, odkud ta naša potreba, odkud tudi od zuna je ta potreba, v vrtcu ali pa v osnovni, ko te slikajo. Veš, vedno je kao dve slike, ena resna pa hecna, pa 3 mm razlike. Pa zakaj to, zakaj, ko gremo na Krk poleti, zakaj ta... Jaz imam sina starega, skoraj 6 let, ne? Tako, naredil sem Jurija slik njegovih predem... Je bil 1 leto star. Zdaj imam 20 jurov njegovih slik. In pol mi ni dovolj, da jih imam, seveda jih pol talam, pošiljam starim staršem, prijateljem, kažem, blagajne čarkam v šparu. Zakaj? Odgovor na to vprašanje se, po moje, skriva v zgodovini umetnosti. Kje druge? In sem pomislil, če ne bi... A ne bi bilo boljše, če bi namesto kakšnega profesora o tem spregovoril nekdo, ki nima pojma ne o zgodovini, ne o umetnosti. Ja bi bilo. Ste rekli, vi ste prišli sem. Tako da, če je tukaj kdo podgovarja na tem področju, se bo občasno držal za glavo. Tisti, ki ste se prišli smejati, izvolite. Tisti med vami, ki so malo bolj glupi pa nerazgledani, pa bo rekli, ti ful ve. Zdaj je dejansko nekaj ve. Eno leto sem bral o teh stvarih, nekaj ostalo. Zdaj boste videli, kaj se zgodi, ko človek ima internet, ženo v službi in otroka v vrtcu. Kateri način upodobitve naj najbližje, po moje, zelo jasno fotografija, telefon je zdaj vedno pri roki, vsi se nekaj nonstop fotkamo in roko na srce, vsi po vrsti se obremenjujemo s tem, da imamo, da smo lepi na sliki, ne? Ker fotogeničnost je ponovadi kompliment. Nekdo, ko gleda tvoje fotke, reče, stari, ej, ti si ful fotogeničen, ti rečeš, hvala. Zakaj? Če si fotogeničen, pomeni, si uživo grši. Kot na, v realnosti si grši. Lep si na telefonu, v realnosti niti ne, razumeš? Če si fotogeničen, vsaka fotka tvojega obraza je prikaz, kako bi izgledal, če bi bil lep. Pa nisi, si fotogeničen. Čestitam.
Mi Slovenije kao čestitke, prva Slovenjaka še lepša, druga, mi smo togeničnosti, čao, čao, kevca, gevca, se vidimo. Včasih pa te prav žene, da tiste stvari v življenju, ko čutiš, da si blazno pomembne, to pa hočeš kvalitetno vekovečiti. Ne, to pa res, veš tisto, ne boš samo s telefonom, recimo poroka. Ali si reven, ali si bogat, Jurja vržeš za fotografa, bolje me. Ločitve so malo manj fotogenične, ampak za poroko, stari, ni problema. Pa rojstvo otroka, recimo, ko se meni otrok rojeval, stari, jaz sem šel v porodnišnico, foto opreme sem imel, šel sem ko Japonec v Benetke, razumeš, to je... Imel sem Canon 5D Mark III, veš kakšen to fotoaparat takrat bil, bolj vreden kot inkubator, stari. Imel sem 400 mm objektiv, lahko bi ga od doma slikal, sploh ne bi rabo iti v porodnišnico, razumeš? Imel sem še stojalo, sam nisem upal postaviti, ne, ker porodnišnica, oni tam imajo pravila, veš, moja ne. Ker problem je tem, da imaš dve vlogi, ena je bodoči oče, druga je fotograf. Ne, lahko te zanese ta vloga, lahko ona kao rojeva, ti postavljaš kao počasi srce, počasi, ej, dej, kaj sva rekla, dej glavo nazaj, gledaj, dej, a sva rekla lepo doma, jaz rečem 3, 4 in potem ti rodiš, ajde, dej, dej. Pa nasmehni se malo, dej raširi noge, dej, ajde. Dej malo nasmeha, kdo bo to lajko, dej malo, dej, no. Ja, zdravo. Jerković, bodoči oče sem. Kako? Pa vem, da vem, kjera je moja žena. Se zgodi. Kje pa je moja? 111. Aha, okej, dobro. Držite se, gospa. Sebo, sebo. A bi imeli par slik, par sem jih naredil. Počasi. Se grem. Meni se mudi, moja žena rojeva. Lahko te zanese ta vloga, ne smeš pretiravati, se pa splača potruditi in jaz sem se. In zdaj vam pokazal fotko najinega sina, ko je bil star približno 5 minut. To je on. A ni lep? Ne rabite odgovoriti, to je retorično vprašanje. In ko dobiš otroka, kot bodoči oče, oziroma zdaj že oče, ko ga dobiš v roke, gledaš njega in avtomatsko iščeš sebe v njem. In jaz, ko sem njega prvi zagledal, v njem sem našel 5% sebe in 50% tega tipa. A ni? Kašen Maduro, to je naslednik, ne? Samo ni pa perfektna fotka, ne? Pod osvetljenje, apsolutno. Oni te je prisilil, da kar fotkaš tam v porodni sobi. Tam ni idealna svetloba, sorry, ne? Tam pa jaz sem ga hotel peljati eno zraven avta, to je bila fotka, ne? Ali pa v avtu, na volanu gor, pa sombrero, pa nekaj. Ampak ne pustijo, pravila. Sej par mesecev kasneje sem naredil eno zraven avta, to je tale. Autoportret. In to je, če govorimo o rojstvu otroka, če pa govorimo o rojstvu slikarstva, kje se je slikarstvo rodilo? A vemo? V jamah. V jamah. Najstarejše jamske poslikave so stare 40 tisoč let in na njih ni toliko bil podarek na človeku. Takrat so bolj je bil podarek na živalih. Ne? Bizoni, biki, maturanti v Grči, pa živali. Na Slovenci slek zaenkrat nobene jamske poslikave še niso našli, ne, ampak tudi če jih kdaj najdejo, točno vemo, kakšna bo. Je tako. Evo, taka bo, samo desni bik bo črn in se bo boril z levim bikom, ki bo rdeč. In pod to poslikavo bo 50 kamnitih ploč komentarjev. Črni bik je izdajalec, belogardist. Potem bo pisalo, tvoj murgalski je cel kilav, poglej ga. In potem še en kup razbitih ploč komentarjev, ki jih je razbil administrator, ker tisto je še za kameno dobo bilo preveč primitivno. Ne. Nimamo, jaski poslijam, mogoče še dobro, da nimamo. Imamo pa in smo lahko ponosni na tole. Koščeno piščal iz nadišča divje babe. Ne. To pa je 43 tisoč let staro, to je paleolitik, razumeš? In to, zakaj je to revolucionarno odkritje? Zato, ker nam spremeni dojemanje neandertalca, ki je takrat živel. Ne? Očitno ni bil tak, ko smo si ga predstavili vrsto let. Ne? Bil tak, je bil čuteče bitje. Sposobno prefinjenosti glasbenega izraza. In ne karen neandertalec, stari. To divja baba, veste, kje je to? To je cerkno. To je naš človek. Razumeš? To je en Boštjan. To je en Marko, ali en Željko, razumeš?
Neandertalec žele. Ej, ta najdba nam pove, da Željko očitno je bil bolj šmeker, razumeš, nije? Nije on bil no tako tako. Željko čas bil tako. Ampak ne priznavajo vsi te frulice, ne? Tuji strokovnjaki ne priznavajo. Slovenski arheolog Ivan Turk pravi, da je to človek naredil. In sej se vidi, če so štiri luknje v ravni liniji, perfektno okrogle, ampak tuji sploh en tip iz Francije, Italijan, ki se je že zdanja preselil v Francijo, on je cel čas sika, neki kao, oh, no, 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 this is not man-made, this is made by an animal. Češ, da je merjasec zagriznul v kost mladega medveda in Ivan upravi, kašen merjasec, če ima popolnoma, je imel perfekten konus zob, ta merjasec. Kira živa ima tako ravno čeljust, a je igral štiri v vrsto, ali kaj? Maybe he not beat it once, maybe he beat with one tooth sideways, and he went away to have a cigarette, yes. He came back and beat again, and he went away. To visit his sick mother. He came back and beat again on that one and went away to Cortula to swim. He came back and beat for the fourth time. This is probably what happened. Ampak tudi brez teh tujih razlag vemo, zakaj tukaj gre. To so zametki turbofolka. A ni jasno, ne? Če pogledaš, vsi elementi so tukaj. Frulica, neandertalci, merjasi, divje babe. Stane, to je bravo. In to ti ostane v genih. To si ne moreš pomagati, to ti ostane v genih. Jaz vem, da meni je. Tudi te jamsko slikanje, stari. To ti imaš mulca, veš. On tam neke čačka po steni, vedno ti si misliš, dej, nehaj mali. Kdo bo to za tabo spet belu, ampak jaskega fotra ni brigalo, ker oni niso bili podnajemniki. To je ta razlika, ne? Takrat si dobil stanovanjski kredit, stari, znaš? Pisalo vseljivo takoj medveda ni in si šel not, ne? Ampak prepričati ljudi, da grejo živeti iz jame v hiše, ne? Ni preprosto bilo tako, ko se zdi. Bila je potrebna revolucija, prava, neolitska, cirka 10 jure let nazaj, še malo več. Prem te so oni cel čas živeli iz danes na jutri. Niso se premenjevali, kaj bo po jutrišnjem, ampak tako. Niso shranjevali nič hrane, ampak je tako, kao malo jame, malo lovit. Pol en tip začel brainstormati, je laufo z njimi, ampak kao, kaj če damo hrano vnotraj, pa v sobo. Ej, pridite nazaj, pridite, Branje, pridite nazaj, Matjaž, pridi, Aleš. Eni iz Maribora, drugi iz Ljubljana, kao, pridite. Edis, Mirza, pridite nazaj! Špela, priži ti, imam noro idejo, kaj pravite na tole, a? Hiša, a? Najbolj tup med njimi je bil najbolj glas, rekel, kaka hiša, kaj govoriš, bedarije, stari. Moj dedek je bil non-stop na mrazu, non-stop lačen, moj oče je umrl od mraza in lakote, meni non-stop kruli, non-stop me zebe. Sistem deluje, kaj bi ti spremenil? Ker včasih konzervativci težko premakni naprej, stari, vedno je ta dilema, kao veš, isto kot pri nas te geovske poroke do pritkatkem, ne? Kao ko da bo se sve zrušil. Veš, kaj to vse potegne za sabo, stari, ja. Hiša, če boš ti imel hišo, bom jaz, bom vsi na toplem, ja, in bomo nagi. Bojo troci videli, da smo nagi, bojo rekli, kaj je to, je to popek? Ja, je popek. A opice imajo popek? Ja, imajo tudi opice popek. In potem bomo fukali živali, ali kaj? Ne vem, ko si prišel od tega, jaz sem rekel, hiša, veš, pa noter, več miza, pa boljer tiki nekoč. To je sprevrženo te tvoje hiše. In je prepričal ostale, oni so šli naprej v lov, on se ni pustil zajebavati, zgradil je to stvar v enem dnevu, tako še malo to mešal. Zvečer so prišli nazaj z lov, on je kao, tako sem si jaz predstavil, to se vidimo, zjutraj je šel noter. Oni so celo noč zmrzovali, zunaj kao, glej ga budalo, res me zanima, ko bo zdržal na toplem. In ta človek, ki je štartal verjetno največjo revolucijo vseh časov, ne vemo, kdo je.
Če greš pogooglat, sem pogooglal first guy to ever build a house. Dobiš enega tipa z Lego kockami. Ampak bi si zaslužil en kip. Mogoče obstaja kipa izgubljena, ampak bi si zaslužil en tak kip v grškem slogu. En tak, vidiš. Samo ta bi imel tako še zdarsko žlico in kanto. Ne? Bog črne gradnje, razumeš? Ker Grki so človeško telo v kipu pripeljali do perfekcije. Ta segment umetnosti zgodovine sem temeljito preučil. Ne samo nekaj Google pa Wikipedia, ja sem šel prav dol v Grčjo, sem se spustil, sem bral neskončno, prav tisto poglobil sem se, no stari. Tudi v morje, empiričen pristop, seveda, in pol so mi posvetili eno plažo, samo za me, svaka in čast, ej. Malo si kaj sem dol videl, videl sem tega tipa, ne vem, če poznate, Poseidon, poglej ga, kakšen je lep, mlad, mišičas, bradat, kamenogeničen ko svinja. Uživo, niti ne, ampak glej, takole v kamnu pa je. Ne vem, koliko poznate te starogrške bogove, a poznate kaj? Zeus, Kronos, Cipras, poznate? Ful jih je, ej, ko greš brat o starogrških bogovi, sploh ne rabiš pisat komedije, tisto je komedija samo po sebi, stari, to je... V štartu je bil kaos, ne, prvi bog, kaos. Ampak ne kaos, koga mi poznamo, ne, trgovski center tik pred prazniki. Kaos, haos, v grščini pomeni praznina. Torej, nedeljski avtobus za Trbovlje, evo, tak... Tak kaos je bil. In za kaos se pojavi pet božanstv. Ne piše zakaj in kako, ampak je bi ga se pojavil. Ne? Ker božanstva so, veš, to je kot davčna inšpekcija. Nenadoma se pojavijo, ko pa se srečeš ujeben ti. Zemlja, pod zemlje, noč, da ne naštejam brez veze, ampak ker je to bilo v Grči, na grških otokih, veste, kaj zelo dogaja. Ne? Pač poletje, folk se kopa, sonči in to je to. Ful so seksala božanstva med sabo, celo z lastnimi otroci. Ne? Zemlja je imela otroke z lastnim sinom Uranom in če si človek, to ni priporočljivo, če si grško božanstvo komod, stari. Hvala Bogu. Ampak in zdaj, ker so bili incestni, so bili malo posebni. Prva generacija njunih otrok, vsak je imel 50 glav in 100 rok, kar je nepraktično, skrajno. Kje boš našel pulover za malega? Ki ima 100 rok. Druga generacija, v kakšni kitajski trgovini mogoče, ampak druga generacija so bili kiklopi, kar je spet nepraktično, ker oni so ogromni, 20 metrov stari, 4x4 prenice, znameš, to je. Pa veš, koliko čokolešnika poje ta stvar, ne. So pa očala polcene, to pa ja. Kupiš ene rej banke, dva pokriješ, ne. In na koncu sta imela še nekaj takih običnih otrok, taki kot so mi, veš, dve noge, dve roke, ena glava, najbolj obični, ampak lih tiste mitologija najbolj opeva. In čeprav so bili perfektni, taki kot sta si ona dva želela, Foter Uran jih ni maral. Bal se jih je, ker ena prerokba je rekla, eden teh tvojih mulcov, ko bo velik, te bo nekega dne vrgu z prestola. In to se je tudi zgodilo. Nekega dne najmlajši, a najmočnejši sin Kronos, nekega dne vrže svojega očeta Urana z prestola, mu odreže tiča, vrže v morje, tam se nekaj zapeni in z te peni nastane Afrodita. O Afroditi gledaj drugič, ampak kaj naslednji logičen korak, ko očetu odrežeš tiča in ga vržeš v morje? Se poročiš sestro, seveda. Kaj bi se matral pa iskal okrog, če je sestra res huda, razumem? In non stop doma. In on se zdaj poroči sestro, namesto očeta postane vladar neba, vse veste, ko gre, poroka, služba, tipu se je tukaj res odprlo, ne? Ker njegova sestra, slej žena, ona je bila res huda, ona je bila mis feta sira leta 2000 pred našim štetjem. Ampak zdaj, ko je ona zanosila, ne, ista prerokba je rekla, tudi, tako ko si ti svojega fotra, tudi tebe bo en tvojih mulcov vrgu z prestola, ampak kaj on naredi? On je vsakič počakal, da je ženska rodila in je otroka požrl. Vsak še narodi, kao, kje je mali? Ej, ne vem, veš, kao če so mulci laufajo, sad ga ima, sad ga nema, ej. In ona, kao, ti žreš, posumi, kao, ti pri 18. negdje, pri ti žreš, brate, meni se zdi da je ti žreš. In ko je rodila Zeusa zemlja, ga je skrila na en otok i njemu potaknila kamen, Kronosu. In Kronos je bil gurman. Ampak spet ne tak, da bi ločil med kamnom in otrokom. In ga je požrl in priponil, da je malo al dente.
Tako je Goja upodobil Kronosa, v resnici Saturna, ker to je rimljanska kopija. Rimljani so kopirali vse od Grkov, vse isto, samo pač drugo ime. Ko Kitajci, samo cenejša plastika, drugo isto. Pa se tudi Grki so kopirali od Perzico, se mi zdi. Ista preroga pravi, Zeus vrže svojega očeta z prestola Kronosa, preroga pravi, eden tvojih mulcov povrgu tebe, kaj naredi Zeus? Zeus deluje preventivno in proaktivno, on poje kar ženo, celo, da zumeš. Ironično, tik pred tem sta se skregala, kao ona je rekla, joj, ko mi greš na živce, požru me, bož. On je rekel, dobra ideja, dobra ideja. Pa še noseča sem, filan pišanec, idealno, idealno. In Zeus je živel ko razplodni bik. On je nategnil vse živo. On se enkrat spremenil v ptico, da bi nategnil eno žensko, drugi se je spremenil v zlati dež, da bi nategnil drugo. In tu se nekje konča rodbina teh številnih starogrških bogov. Ogromno jih je bilo. Enega je omenil tudi Žiži, ki je bil polbog. Tudi polbogovi so obstajali in to je bil Narcis. Njegovo zgodbo poznamo. Polbog. Njegov oče je bil rečni bog. En tak kreslin. On pa je bil izjemno po rimljanski, te rimski varianti, on je bil izjemno lep mladenič in vedel je, da je lep. To je problem lepih ljudi, ne? Ko vejo, da so lepi, razumeš? On je cega, jaz sem hud, lepi, ko sem lep, res sem hud. In nekega dne ena boginja ga kaznuje, tako da ga zasvoji z lastno podobo na gladini jezera. Prvi selfie ever. Neuradno. In on zdaj še bolj buli, no vsak dan zdaj še bolj, kao, kje si lepote, zdaj pride ven, joj, ko si lep, Marija, daj pridete kušnje, pa ne jaz, ti si lep, okej, oba, okej, pridi, in nekega dne se utopil, kar je tudi prav, ampak veste, zakaj ga je konkretno kaznovala? Zato, ker je bil toliko samovšečen, da je nekega dne zavrnil njo, nimfa Eho. Ona se mu ponudi indiskretno, zelo Joški. Drži se ko na troli sicer, ampak... Joški se mu pokaže, stari, košarica 75B, a si za akcijo. No, kao, se si lušna, ampak ne tako kot ta ti In ona potem izgine, umre. Kao, o, ne boš me vzel, o, jao. Eho, da. Od žalosti se je spremenil od me, oba je. Strokovnjaki pravijo, da ker so takšni starogrški bogovi, nepopolni, so podoba človeka vizualno in karakterno. Zdaj karakterno ne vem, če bi se čisto strinjal. Vse fantje, vsak izmed nas je imel nekega fotra ponovadi, ki je imel svoj prestol, je tako. Oni fotelj z najboljšim pogledom na tebe. A je koga od vas daj prijelo, da ga fuknu dol, mu odrezao tiča, vrgu u mori in rekao, okej, kje je zdaj sestra? Meni se to ni zgodilo. Tako da, karakterno se ne bi strinjal. Vizualno pa ja. Ne, bogovi so pogosto podobni ljudjem, ker smo se jih zmislili ljudje. To je jasno ko beli dan, ne. V cerkvi se rečejo, in Bog ustvari človeka po svoji podobi. Ne. Obratno, obratno je bilo, ampak pazi ta napuh z naše strani. Ustvariš, izmisliš ti neko bitje, ki je vrhunsko, ki je stvarnik vsega. In potem se vprašaš, kako bi to biti lahko zgledalo? Tak bo ko jaz, evo, isti majke mi pljunuti, isti ko jaz. Malo več brade pa miši z drugače, isti. In na cerkvenih vitražih in ikonah so svetniki, ne? Spet mi. Ne vem za vas, ampak tu se moram ustaviti in povejati, da mene noben duhovnik, jaz sem ogromno časa preživel v cerkvi, v otroštvu, mene noben duhovnik nikoli ni nadlegoval. Noben se me dotaknul. Mogoče je moja krivda. Mogoče pa je krivo to, da sem hodil v pravoslavno cirkev. Ker pravoslavni pop, on se lahko poroči in ima otroke, seksa, kot normalen človek. Ne? Zdaj izpade, ko je zagovarjam pravoslavno cirkev, ampak ne, meni so oni vsi isti. To je vedno isti princip. Da me neka maškara, ki govori neke pravljice, ima visoko kapo, zato je pomembno, razumeš? Ima nek dim, nekaj kadise, čiribu, čiriba, razumeš? Ima nek pasji briket, moraš pojesti. Vsi so isti. Ampak če ni celibata, je to plus, seveda, vsekakor. In jaz sem zelo, zelo rad hodil v cirkev igrati fuzbal. Mi smo noter igrali fuzbal, prav na oltarju. Ni to velik plac, to je mali fuzbal, ne, futsal. In tam Svet Ilija je naslikan, ali ne vem, kjer se ni na steni, on je golman, avtomatsko imaš golmana naslikanega na steni, mu daš med noge, stari. Izjemno lepi spomini me vežejo na tisto obdobje.
Ampak vse to je bilo možno samo zato, ker je nekdo odklenil cirko. In to je bil moj dedek. Jed Pero. To je on. On je bil mežnar v pravoslavni cirkvi. A veste vsi, kaj je mežnar? Ja, crkveni hišnik. Tako, kot za rok zvezdo Rodi. On je... Tisto, kar je za Guns N' Roses Rodi, je za cirko ta tip. Ne. In on je v pravoslavni cirke, recimo, ko je velika noč, ostane ful one slame, pa ful je nekega peska in sveč vedno. On je to pospravljal. Tam je bil en zvonik, ful velik zvonik. On je tudi zvonil, ko je bilo treba. Včasih tudi, ko ni bilo treba. Ker je bil alkoholik. On se ga nalije sredi nobene maše, sredi belega dne, kao, dođi, Ferice, dođi! Bom, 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 dođi, vuci! Glo, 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 bom! Bio je mežnar, bio je zvonar, bio je alkoholik, to je ena funkcija u resnici. Bio je tudi grobar. In to se je najlepše ujelo s njegovim pijanstvom, zato ker u Bosni, mogoče še dan danes, ampak u 18-ih je bila zelo jasna tradicija. Če je pokojnik rad pil in če se to vedlo, in ponovadi se je, vedno smo upustili literakije gor na grobu, vedno. In zdaj si predstavljate, moj dedek cel dan koplje tole ogromno luknjo, sam, teško fizično delo. Šele popovdne prije folk in prinese oslavljenca. Če... To je ena ustilitvena žurka, a ni? Tako, dobiš garsonjera v kletnih prostorih, ne? Da? Ga spustijo dol po vrveh, pop izvede stand-up, ne? Dobro, plačan stand-up, pol odpoje Greatest Hits of Church, ne? In ga zakopljajo in se poberejo. Ostane moj dedek sam in rakija. Kaj ne naredi, stari? On je vedel, da ta ne bo pil. Ne bo, stari. On je to vedel. Temu rečemo delovne izkušnje. Znovi? Kaj ne pusti, da rok preteče? Kaj bo rekli mežnari v Afriki? Ampak tukaj se mi vedno zdi, da me gleda in si misli, joj, mali, šta ti pričaš? Jaz sem videl sahrane smešnije od te tvoje predstave. Eni vešte, kaj je sahrana, ne vsi, pogreb. On jih je videl milijon in jaz tudi ob njem veliko. In moram povedati, od nekde so mi všeč pogrebi. Ker so res lepi. Pogreb, res so, folk se zri. Dobiš ono krsto, ki je ko spolira Mercedes, stari. Gor so, ful plačeš, ampak res je lepa, gor so rože. Folk je eleganten. Noben na pogreb ne prije v kroksih zelenih, razumeš? Ali v neki šekasti majci, 100% bitch. Ne, folk je lep, eleganten in smrt je tudi lepa. To je podcenjeno, koliko je smrt lepa in koristna. Če ne je bilo smrti, kakšna guža bi potem bila v BTC-ju za praznike, stari. Vsake v Litvi bi zmagal Desus. Vsake. Zdaj ne vem, koliko volivci Desusa razmišljate o lastnem pogrebu. Ura bi bila, ne? Ampak jaz zase že zdaj vem, jaz hočem grob. Jaz zdaj vedno bolj forsirajo te neke žare, kaj kao ni placa. Ne, hočem grob, hočem pravi grob. Ne, na katerem, grob in spomenik, nič kaj preveč grandioznega, ampak nekaj lep spomenik, na katerem bo lepo pisalo, nisem v grobu, stojim za tabo, obrni se. In ko nekdo po noči zaluta, kao vse v prestran se obrne, na drugi strani še manjši spomenik piše, dobra fora, a? Ne, ampak v naši kulturi zahodni je celo smrt upodobljena kot človek. Če pogledate, pod to kapuco je človeški okostnjak, vidite? In to razumem. Človeški okostnjak, simbol smrti in modnih brvi. V redu. Ok. Ampak ne razumem, čemu ta hip-hop oprava in zakaj ta agrikulturni element v roke. A je to res potrebno? To naj bi bilo srhljivo. Meni ne zgleda. Meni gleda kot nek sestradan reper na kmetiji brez sodobne mehanizacije, stari. Glej ga, to je... Smrt ne rabi biti taka, lahko bila bolj vesela. Slovenska bi lahko bila dolenska, taka, vidiš. To bi lahko. Cviček pa šopek zdaj. Poglej, vse zove ima pri tej starosti, prav srčkana je. Poglejte nos, prav srčkana je. Drugače, to ni moja ideja, da bi smrt mogla biti žur. To je stara ideja na slovenskem. Recimo, poznate to sliko, najbolj jo poznate. Mrtvaški ples. Kraj nastanka Hrastovlje. Čas, 15. stoletje. Autor... Janez iz Kastve. Format 116:9. To je ultra fucking widescreen, stari. Poglej. In poglej, koliko je Janez bil pred časom. Razumeš? On, če pogledaš od blizu, te žive, oni so še kar kislo držijo. Mrtvaki, te okosnjaki, oni se smijo. Glej to, stari, njim dogaja, oni ga densajo, glej to. Ko vidiš to sliko, ti je kar malo žal, da si živ.
Je pa res, da srednji vek na splošno ni bil blazno vesel, je bil tak turoben, temačen, neobetaven. Edina svetla točka v srednjem veku je bil ogenj. Ogenj pa lepe ženske, evo, to dvoje. In nekaj je nekdo rekel, gremo to dvoje združiti. Zelo radi so kurili v srednjem veku, vse po vrsti, vse. Ženske, oglje, ženske, drva, ženske. Zdaj, zakaj ženske, zakaj ne moških, ne vem. Najbrž so začeli ženskami in jih je bilo dovolj. Pa suhe ful dobro gorijo. Vse so kurili tudi moške, ampak v manjšem meru. Nikdi so bolj na kolesu, pa tako pa s konji malo, to je pač entertainment, ne. In zdaj, si predstavljaš tako dan danes, da bo veliko teh slik iz srednje veka, teh grmada, oseba, ki gori, to bojo podobili. Ampak to je bilo takrat tako vsak danje, razumeš, to je bilo, prav so imeli akcije, ena na dan, plačaš dve, zakuriš tri, to je bilo, zakaj bi, to je vsak dan, brez veze slikat. Svetniki pa so se pojavili samo tu pa tam in to je bilo treba upodobiti. Izjemno lepo je upodobljen lik svetega Avguština Supermana. Jaz mu rečem Super Gušti, oni ne, takrat ni bilo še filma. Ampak princip je tale, kjerkoli nek kažin uleti Super Gušti in ne naredi nič, da bi konkretno pomagal. Viš, tukaj se odlomi deska, otok pada z balkona, on uleti in reši desko, leto. Otroku kaže, peace, brother, sebo. Še 200 tinki imaš, carpe diem. Škoda je bilo, jelovica, kvaliteten les. Prvo les, pol, otrok. Vse otrok ima neko provizorično padalo. To se, rešil se bo, ja. Mala kao, jaz bi tudi padla z balkona, ti boš jutri, počakaj vrsto. Naslov te slike je čudež otroka, ki pade z balkona. Če otrok pade z balkona, to ni čudež. To je gravitacija. Ampak takrat je bil čudež, ker je cerkev bila združena za fiziko in znanost med ostalim. Ne smemo pa mešati tega Super Guštija z žen, še en drugi obstaja, Sveti Avguštin, isto ime, isti primek, ampak je čisto nekaj drugega, to je ta tip. On pa je 3/4 življenja živel perverzno, stari, ta je nategnul nas, kakšen Zeus, ta bi vse, kar imelo puls, še glisto bi naskočil, razumeš? Kurbal se je, neverjetno, 3/4 življenja, pol pa je rekel, dovolj perverzije, zdaj bom pisal cerkvene nauke. Čas je za duhovno rast, pa tudi kolki me bolijo zaradi teh repetitivnih gibov. In meni je zanimivo, ko se ga upodobili. Gledaj to, stari, ni lik George Clooney. Če pogledaš, taj, neke okrogle oči, usahla lica, kozja brada, masni lasje, level of sexiness na nuli. In če pomisliš, da je ta tip, 3/4 življenja, bam, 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 uspešno jadral na morju ljubezni, če se lepše izrazim. Meni se zdi, da on kot svetnik vsem moškim, sploh tistim, ki se samski, pa niste najlepši, uliva upanje. In kaj je drugega cerkov kot upanje, seveda. Ampak mi danes vzajmo to zdravo zagotovo, da si ti gor na sliki, da si upodobljen. Nekoč si mora biti blazno pomemben, da bi bil upodobljen. Moraš biti svetnik. Svetnik Superman, bogatun ali pa bogatunova žena. In tako je nekega dne Leonardo DiCaprio naslikal Mona Lizo in njen skrivnostni nasmešek. Nasmeha je še manj kot obrvi, ampak vre. Kako je ta slika postala najbolj slana vseh časov? Dejte mi povedati, kako je? Vsi se pretvarjamo, da štekamo, kao, ja, nič ni posebnega. Ona je žena nekega bogatuna, nič posebnega, je kao skrivnostna, vraga, skrivnostna. Če bi vsaj bila privlačna, če bi bila seksi, recimo, pol bi štekal, ne? Če bi bila res huda mačka, ne? Če bi bila... Ali pa vsaj kontroverzna osebnost, če bi bila, ne? Če pa je kao skrivnostna, potem zares, zares skrivnostna, ne? Ampak nič od tega ni. Nič od tega ni. Vam povem jaz, ko je postala slavna PR. PR, stari, reklama, danes je isto, 150 let nazaj je bilo isto, če nimaš reklame, ne priješ nikamor, tudi če so klobase, ne, ampak moraš imeti en tip Walter Horatio Pater, ali nek angliš, ne vem. V glavnem, hud PR bullshit je napisal za njo, napisal to je, da je ona utelešenje vse skrivnostne ženskosti, ki je starejša od skal, med katerimi sedi. In ki je večkrat umrla in spoznala skrivnosti groba. What the fuck to pomeni, stari? What? Kje reklo, vaj se ti bi kar nabil, ampak folk je to kupo.
skrivnostno utelešenje ženskosti, wow, večkrat umrla, mogoče res mačka, cik, cik. In trume buda gleda v ta Louvre, gleda neko sliko, ki je še kar majhna, taka slika, razumeš? On jo gleda od daleč skozi šipo in še skozi svoj telefon. Ne vem, meni je to glupo, meni je ta slika, kako ne rečem. Strokovnjaki pravijo kao, da je fora v tem, da je ona nekoč imela obrvi. To je... Ona je imela obrvi, ampak barve so se sprale. To pravijo strokovnjaki. Takrat je bila bolj frapantna in fascinantna. Drugi strokovnjaki pravijo, ne, vi pojma nimate. Sploh ni ona pomembna. Pomembna je ozadje, ker je tako magično in mistično. Ona sploh ni pomembna. Ozadje. Tretji pravijo, ja ozadje, ampak vi pojma nimate. Ni magično in mistično. Asimetrično je. Sploh se ne ujema desna pa leva strana. Poglej, zakaj? Enigma, skrivnost. Četrti pravijo, ne, vi pojma nimate. Fora je v njej. Zato, ker ona ni ona, ona je on. Če parafraziramo MZ Hektorja. Češ, da je to Leonardov autoportret, ker se vse točke na njenem obrazu ujemajo z njegovim, ne vem. Če mene vprašate, ta slika je v redu. A bi jo lahko naslikal slabše? Sigurno. A bi jo lahko naslikal boljše? Mogoče. Ampak veste, kaj je meni zanimivo? Bila je večkrat ukradena. To mi je zanimivo. Kjera budala gre ukrasti Mona Lizo, stari? Kje boš prodal? Kao, ej, halo, preprodajal se riče. Halo, ja, sem malo eno sliko, sem nabavil, ej, huda je iz Louvra. Aha, iz Louvra, tam pa so hude, ja. Samo upam, da ni preveč znana, veš, da zna, jih ne moremo podati. Malo pa je znana, ja, malo pa je. Koliko? Od 1 do 10? 7? Od 1 do 10, še kar znana, ja. Da. Koliko? 8, 9? A si ti Mona Lizo ukradil? Jaz sem pa budalo, zakaj Mona Lizo? Zakaj nisi ono zraven? Katero zraven? Katero koli zraven? Enkrat je ukradil zaposleni varnostnik, ki je delal v Louvru, enkrat ukradil, en prevarant mu je naročil. Je rekel, stari, ti tam delaš, to bo zate mala malca ukradil, jaz delam po naredke, imam že narejene. In ko folk zve, da je ukradna, jaz jim prodajal, bo skupaj služila. In on to naredi, mu celo uspe, ukrade Mona Lizo ta varnostnik in od takrat naprej se mu prevarant ni javil več. Imajo ga shranjeno pod budala naivna. Ker on ni rabil Mona Lize, samo dejstvo, da je ukradena. In zdaj je bila. In zdaj on tam služi ko prasec, ta bogi varnostnik doma kuha neke eurospin špagete. Na steni pa najdraža slika vseh časov. 2 leti je zdržal, bolj pa rekel, jaz si mogu služiti, jaz si mi je ukradil. Za me proba prodati in ga dobio se. Kje boš podal Mona Lizo, stari, jaz normalen. Prek Bohe, razumeš? Na Let Go, ali kaj? Ali na božični stojnici, kao. Medica, pa sveče, pa Mona Lisa, stari. Je pa Leonardo bil zelo, Leonardo da Vinci je bil zelo nor na te skrivnosti. On je bil, naredil še eno sliko, ki je polna skrivnosti, ki jo poznamo vsi. To je ta slika. Zdaj, ja, lepo prosim vsi tako, ko gospa, vsi se obrnite takole. Tudi vi od zadaj takole se obrnite, drugače ne boste mogli slediti, jebi ga. Kaj je tukaj skrivnostnega, recimo tole, tale skrivnostna roka, vidite tukaj, kaj dela, ne vemo, kaj drži, a je to papir, a je to nož, a rizlo mota, ne vemo, stari, skrivnost. Komu od njih sploh pripada, tudi ne vemo, ta čela bi pravi, moja ni, viš, kao, ne vem. Sej lako oborem se, komik. In zdaj, seveda, naslov slike uradni je Zadnja večerja, ampak obstajata dve teoriji. Prva je krščanska, ki pravi, da je to poslovilni žur študentov strojništva. Na sliki je 12 tipov, ta v sredini je diplomiral in ni dobil službe in zdaj gre k očetu živeti v Zgornji Štuk. Druga teorija pravi, da ni 12 tipov, da jih je 11 in da je ta tukaj, skrajno desno, Marija Magdalena, jaz rečem Mary, da je ona ženska. Ne? Katera koli izmed teh teorij drži, lahko se strinjamo, da to je poslovilni žur študentov strojništva, ker tipov je ful, beba ena sama, pa še za njo nismo zihar, da je res ženska. Ne, ampak če pogledaš tako malo bolj, malo svobodomiselno, lahko je več žensk gor na sliki. Ne? Če pogledaš tale, tukaj rdeče lasa, ki dva tipa, malo brade ima, ampak drugače kar huda. Ona je, vidiš, ona je mogoče tudi ženska, Mary, ona je očitna ženska, gledaj te poteze, stari, pa ona je pa red, samo ona je prišla še zadeta, ona ni tam zaradi tipov, samo ona je zaradi trave prišla. Kdaj bo prišla ta joint do mene? Načakala se bo, skrivnosta roka še ne Lizo zvija, ne, bo trajalo, ne. In če pogledaš, en tip jo peca, vidiš, tak ima sivo brado in sive lase, on jo peca, ta čelovi tudi ima sivo brado, to so absolventi. To so absolventi.
To je blok štirka u Rožni, vidiš, tam neke, ni lih bogato obložena miza, pravim ena beba, dve bebi, če pogledaš še malo, na drugi strani ta tudi beba, ta mama, vidiš tam, ona je to spekla vse, razumeš, ona je tam gleda. In sprašuje Jezusa, joj Jezus, ko si suh, joj Marija, dej povej kaj, pojej eno kajzerco, sama sem jih spekla. Jezus reče, kaj si sama spekla, to se jaz buđe kajzerce, kaj mi je, sem glup. Koliko je moral Leonardo vidjeti študentski žuro da je tako kvalitetno sliko. Pogledaj koliko je notar detalja, nevjerojatnih. Pogledaj ta dva tipa u sredini. Tipična pojava na žurki. Ta vas predaj najveća, on je pijan, razumiješ? On najveća legenda, kao dej JK, dej Jezus, dej spi, rukni šika, gremo naprijed, ne moći cijelu čer truke, dej star. Ta od zadnja je lih kontra, on cijelu žuru mori kao, ej Jezus, si rekao da je full hudik, babe. Keso! Ena sama je! Pa še ta je tvoja! In če si kot ta tip, da čutiš, da hrepeniš po ženskem telesu, nisi pa sposoben zmuvati nobene, nimaš teh sposobnosti. Ne. Danes kaj narediš, zelo enostavna izbira je, greš na Tinder, ne, in slajdaš fotke levo, desno. Predtem so imeli portale on na on, pa te nekaj tako ženitne, pa to. Ampak 25 let nazaj si se v tem primeru zatekl k Salomoncu. In noter ni bilo sploh fotk, a se spomnite, sploh ni bilo fotk. Svojo podobo si moral orisati z besedami. In oglasi so bili taki. Moški, star 40, nekadilec, samski, išče mlado žensko, mlado mamico tudi, za občasna srečanja, prijateljstvo, mogoče kaj več. Šifra obdarjen. Pa dene, seri, stari, kako prijateljstvo, razumem. Ženska se še bolj narimo kao mična, gospodična, seksi študentka Maja, ki rada osvaja in nagaja. In razvaja. Skodelico čaja. Rada imam vroče večere v dvoje, hladilnik prodam le v kompletu s pasimi mladiči. Včasno so združili dva oglasa skupaj in kao tiskarske napake, kao pa kakvi mladiče. Ampak ni bilo fotk nobenih starih, si mogu si predstavljati, domišljati sam, ne. Zdaj pa so te Tinderi in tako naprej in punce, morate se vedeti, kaj je Tinder, tam so samo horni tipi, to hoče, seks, niš druzga, razumeš? Morate malo razbrati, morate narediti selekcijo, poiskati tiste tipe, ki išče nekaj več. In jaz sem naredil za vas selekcijo, za samske dame v publiki. Sem naredil jagodni izbor. Ženitnih ponudb iz vzhodne Evrope. Prvi je Boris. Boris, ko vidiš to fotko, tako je ti jasno športen tip, je tako. Športen tip. In ko vidiš to fotko, ti je jasno tudi, kaj je po horoskopu. Devica, ker device imajo rade živali. Če vam slučajno, ne vihat nosu, lepo prosim. Če vam on ne sede, pokažem tega, to je Ladislav. Sploh ni več samski, on je samo za rajca, sploh ni več samski. Ko je on objavil to fotko, se vsu plaz ponudb beb, ki so nore na zlate poštre. Vladislav je tako bogat, da bi si lahko kupil še zgornji del trenirke, ampak je rekel ne. Zrno na zrno pogača, rubel na rubel jopa, to je njegov moto. Moj osebni favorit je tale Evgenij, on pa je legenda, lega stari. Casual, to je beseda, ki ga opiše. Smart casual, v bistvu. Krzno, trenirka, športna eleganca. Tip je hidriran, avto je prezračen. On je od nedavnega samski, do pred kratkim je hodil s to bejbo, ampak ona zdaj pripada njemu in z njim se ni zajebava. Glega, stari, ta je nevaren, poglega, ta. On ima rad tri stvari v življenju, stari. Njo, džins in hladno orožje. In to je to. In tetovaže. Ima rad štiri stvari v življenju, tip njo, tetovaže, hladno orožje in džins in gel v laseh. Ima pet stvari rad v življenju, tipa. Sorry, ta šala nima konca. Ker ima lepotno piko, pa tako, pa za pesnico. In če se tukaj ustavimo za trenutek in jo pogledamo, lahko povem to, kar vsi vemo. Lepota je lahko zunanja, je tako. Če pogledamo njegov lok obrvi, njen prodoren pogled. Ampak, lepota je lahko tudi notranja in to tudi vsi vemo, je tako. Ampak pojavi se vprašanje, a obstajajo kakšne slike, ki kažejo notranjo lepoto človeka? Obstajajo. Reče se jim rentgenske slike. Šandor Šarkadi, Mađar,
star 40 nekega dne začuti, da nekaj tukaj žuli, kao, a je ledvični kamenček, ali kaj je to, gre na rentgen in rentgen pokaže, da je v bistvu krogla v premeru 17 cm. Zdravnik je potegnil ven in rekel, napovedujem ti, da boš v prihodnje lažje plaval. Imam slabo novico, še se boš nekoliko težje potapljal. Zdaj pa se obleci, pa greva na bowling. Patrick Lawler, Američan, nekega dne gradbinec, ne, zabija žeblje, oni imajo vse iz lesa v Ameriki, te hiše, in oni imajo pištolo za žeblje in zabija in pištola rukne zaju zobe, oh fuck, upam, da ni odkrhan zob, in gre na zobni rentgen, hvala Bogu, ni bil odkrhan zob, ampak žebelj, ki je šel 3 cm v možgane, tip ni čutil nič. Nič ga ni bolelo, malo se je meglilo par dni, edino to. Zabolelo ga je takrat, ko je dobil račun za operacijo, ki je bilo nad 100 jurjev dolarjev. Ironično, tih pred tem je solil pamet vajencu. Je rekel, pa zdaj, kaj delaš tem, to pištolo, staj, to je nevarna reč, ja? Zapomni si to, zabij si to v glavo. Ampak nimaš kaj, življenje teče, nič ne reče, samo na smeh je bolj jeklen. Zadnja rentgen zgodba. Pakistanec, cirka 60 star, nekega dne vstopi v bolnico in reče, jaz imam en problem, če mi lahko prosim pomagate. Dva lopova sta ukrada dva moja bizona in med tem sta mi porinila flašo Pepsija urit. Še kar kruta zgodba, ampak vedno lahko gledaš pozitivno. Je bila pol litrska, ni bila... In glede na to, kaj dan danes govorijo ostatki pijače, če jo kupiš, raje si urit porini, kot da jo spiješ, stari, boljše bo šel skozi, ne? Ampak mene tu bega, zakaj je to bilo potrebno, ne? Ona dva se je skrila, kao, je naj videl, ni. Okej, okay, a imaš pištole, o, super, imaš, imaš vrv, o, a imaš Pepsi. Prosim? Pepsi, fucking amaterija, ti prviš bizone kradeš, ali kaj? Kaj nam o Pepsi, da stari mu riza šofo, ne more laupat za nami. A ja, vrvi niso dovolj, ne, za svaki slučaj, Pepsi, imam jaz, le, Pepsi za svaki slučaj. Stari po moje je bil šokiran, kao, opiš to, o, Pepsi, to pa lahko, to je osvežilno. Mogoče je bil navajen teh napadov, pa kaj, evo, X5, okej, okay, ajde, dej, ah. Dej, kdo bo, ti boš Pepsi, ok, dobro, dej. A, dej čep dol, a ti prviš bizone kradeš, ali kaj? In kaj se naučimo iz teh rentgen zgod? Homo homini lupus. Ljudje nismo prijazna bitja. Takrat, ko v sebi gojiš nek biser vrsto let, ti ga vzamejo, brez da te vprašajo, stari. Računati 100 jurjev, da ti običen žebelj iz glave spulijo. In še takrat, ko ti laufajo naproti in si misliš, dobri ljudje mi nosijo Coca-Cola v dar. Ne, stari, je Pepsi-Cola. In oni ti bizone kradejo. Ampak vse te zgodbe pred letom 2000 se zdijo nekako kao v neko bivše življenje, neko analogno, je tako, ne, ker novi milenij je prinesel internet, družbena omrežja, pametne telefone, malo manj pametne ljudi. In se je pojavil selfie. Selfie je tisti magičen trenutek, ko se v eni osebi srečata slab fotograf in podpoprečen model. Selfie je zadnja stvar, ki jo nariš prej si razočaran. Uradna definicija selfie je to, da je to fotka tebe, ki jo nariš sam svojim telefonom z namenom, da boš dal na net. To je selfie, z namenom, da boš dal na net in ponovadi se slikaš tako, da imaš še babico u ozadju. Etko. Ko kdorkoli tukaj izmed nas naredi eno tako fotko in jo objavi, a ti je všeč, če jo vidi 10 ljudi, pa lajkata 2. Prav beden feeling, ja ne? Hočeš, da je tvoja podoba čim bolj prisotna v življenjih drugih. To je cilj. Ampak na teh prostorih obstaja en tip, ki je to že zdavne dosegu in presegu. Tito je imel analogno družbeno omrežje. Mlajši ne veste, ampak njegova podoba je visela povsod. Stari, v šolah, v bolnišnicah, v pisarnah, v delavnicah, v dnevnih sobah, v spalnicah. Tito je imel 23 milijonov followerjev. In če si ti bil njegov follower, ti bilo fajn. Če nisi, če si ga šimfal, si ti dobil followerje. Tipe v takih dolgih gnjenih plaših s takimi ušesi, kao, a, si šimfal Tita, jaz ne, ne, jaz njega lajkam, cel čas šeram vse, kar on šera, atenda mitinge, cel čas sem to, smrt fašizmu, svoboda narodu, Lojtra, OF, Kumrovec, Metropola, Brčko Banovići, Jovanka, XXX. Okej, okay, lako greš. In zdaj Tito, on je res forciral to svojo podobo. In zdaj zakaj, a je hotel ohraniti to vlogo očeta naroda, ali kaj kompenzira v otroštvu? Veš, nekaj se ponovaj zgodi v otroštvu in potem v odrasli dobi to
kompenziraš. Kaj misliš, zakaj sem jaz tukaj pred vami danes? Ne, on je bil sedmi otrok v družini, Tito. Sedmi otrok. In je delal tudi selfije. Viš, ko neka najstnica, stari. Tam le kako na baraki ogromno ogledalo, stari. Nekaj, ko da nekaj kompenzira, a ni? Ne, dobiš ful pozornosti, če si sedmi otrok, ne. Rembrandt pa je bil osmi otrok v družini. Osmi od devetih. To je isto, ko če si sedmi od devetih, samo slabše. Ne? Ker sedmi od devetih, to zveni kot Star Trek ime, Seven of Nine, ne. Ali pa če si deveti od devetih, mogoče si ljubljenček, vsi te neke crkljave, ki se najmanjši. Če si osmi od devetih, imaš krompirjas nos, si osmi od devetih s takim nosom in on se je non-stop slikal, non-stop delal. Lahko jim rečemo, slikarski selfie, ne, to so pač autoportreti, ampak vsakeč, ko se spomne neke nove tehnike, tip je naredil kaj? Bam, selfie. Vse bi bilo krivično povedati, da je delal samo selfie. On je bil vele mojster. On je delal tudi, naredil je tudi najbolj znano nizozemsko sliko Nočna straža, ki je slika straže pod nevi, by the way. Naredil je sliko tole, ne? V bistvu risbo, trije križi, tehnika pa, suha igla in žlebno odleto na papirju, ampak to ste najbrž vedeli tudi sami. In sem potem pomislil, torej sploh ni važno, ti delaš selfie, ali kaj delaš, važno je kako delaš, pristop je važno, to je pomembno. On je lahko stal za tem, tudi če so selfie, lahko stal, ker je bil velemojster. In potem sem pogledal svoje selfie, a je kakšen velemojsterski? Sami bedni. In sem rekel, nič ne bom čakal, zgoda je, jutro je, danes je dan, ko gre narediti perfekten selfie. In sem se zrihtal, prvo sem šel v trgovino, po strajco in še telovnik sem si nabavil in še hlače nove in potem sem šel v naravo, da se poiščem, da bo lepo ozadje, ne moreš kjerkoli. In sem ga naredil, lep, perfekten. Če mene vprašate, malo Modrijani style, ampak je dober, namenoma asimetričen. Ne? In potem sem rekel, ok, zdaj vem, ko zgledam, všeč sem si, ampak kako zgledam med tem, ko delam selfija? Kaj se naredim? Selfie, ja! Pol en friend, ki je bil zraven, rekel, dobra fora, stane, pa kje je moja buča? Se da noter in naredimo selfie. Pridal eni štirje prijatelji, znanci, bolj eni hipsteri, kao gremo se zato v vrsto in naredimo fantastičen, megastičen selfie. Kako smo bili ponosni, znate, kao kako smo domislili, kira ideja, mi smo kreativci, nam dogaja, mi smo pregenijalni. U trenutku najveće ekstaze, navdušenja nad samim sabo, slišimo kričanje, vidimo enega tipa, zvila mi gre na dna, ko prekleta gama govna samo ušečna, pobil vas bom. Fak, stari tip je fuken, beži. Naredim selfie noge slučajno, ampak je uspel. Legfi, se reče temu, beži, se obrne da im kaj se dogaja i vidim da ih je dobu. Oni bode, oni probaju zbežati, ih dobi i vrže na kupim, bode. O, masakrira moje prijatelje, o ne. Ja se skrijem za enim drevesom, totalno skrit, zgrožen, gledam kaj se dogaja. In fotkam, seveda, to nima veliko lajkov, ima pa full share-ov, kar je tudi fajn. Boja, buda, policijo krisa, vzajem ven, prvo vidim notification na Facebooku, ne moreš, da ne bi prvo tisto pogledam. Ni bilo nič takega, a ja, budalo, a je vseeno zdaj če okolo, itak je zdaj še, a kličem policijo, ali je prepozno. A ja, Ljubje, fantastični background, naredim, ali lepo, ne. Pol vidim, da jih je dejansko že pobil, sem rekel, veš kaj, da bom kar stopil do njega. Se upravičujem, gospod, ampak, a mi poveste, zakaj ste pobili moje prijatelje? Ker ste samo všečna govna in propad človeške vrste. Če bi delali selfije, navadno. Mi smo delali selfije, mi smo kreativci, mi smo umetniki. To pa cenim. Umetnost je temelj države. Sem rekel, ja. A pol, nesporazum je bil, oprosti, ja sem mislil, da delate brezvene selfije. Sem rekel, pa dobro, ajde, jebi ga, kaj ćeš. Se zgodi. In potem naredim enega za konec. Tip, lahko ti greš predalčkat, pa rečeš avtomatsko, kao, ker mi je ubil prijatelje, je slab človek. Ni nujno. On je krvodajale že 20 let, by the way. Ima eko kmetijo in tako naprej. Ampak sem se še enkrat šel vprašati, a je to ta instantna obsodba tistih ljudi, ki se slikajo? A je pomembno, kdo premika čopič ali pa kdo pritisne na gumb? Kakšna je dejanska razlika med Rembrandtom in selfijem? Kakšna je razlika med grškim kipom in selfijem? Motiv je vedno isti. Človek. In tudi sporočilo je vedno isto. Obstajam. Pri vseh selfijih, pri vseh upodobitvah obstajam. To je sporočilo. In na ta način, če se lotiš, zelo hitro priješ iz tega začetnega, zakaj se fotkamo, pa to, zakaj obstajamo. Največji umi v zgodovini človeštva nismo znali odgovoriti
na vprašanje, zakaj obstajamo. Jaz verjamem, da vi ne pričakujete, da bo Perica Jerković odgovoril na to vprašanje. Ampak glede tistega začetnega, zakaj to počnemo, zakaj se upodabljamo, glede tega pa vam lahko povem tudi, kaj si zares mislim. Ne verjamem, da so selfi ravno poguba človeštva. Ukvarjanje z lastnim videzom je v naši naravi. Pa naj gre za iskanje komplimentov, partnerja ali preprosto za strah, da je plast lepote na naših licih pretanka, sprana. Jaz je edini svet, ki ga zares poznam. Ranljiv kot novorojeno dete. Lajkajte, potrjujte me, dajte mi vsaj malo varnosti, vsaj malo občutka, da ne tonem v pozabo. Tehtamo svojo podobo, medtem ko nas poganjajo spomini, slike mladosti, porumeneli dokumenti trenutkov ukradenih iz preteklosti. Tisto, kar je čas obdržal na svojem redko pletenem situ. A ima Bog v telesu bodybuilderja odgovor na naše hrepenenje po večnem? Na zlobo, ki žene tatova s flašo v roki, se žiga ljudi, pretkan um človeka pizde. V nas živi napredek, ki nas sili, da rastemo ljudi pradavnine. Krvavi, v sebi nevedni in vedno na poti v novo vojno. Častimo generale in njih čas kasneje zanikamo. Pijani od nekega novega časa, ki je vedno enkrat star, ujet v sliki in se ga vedno manj ljudi spomne. Mi smo nesmrtni, neskončni, dokler disk ne crkne. Dokler črnilo ne zbledi in ne obstajamo več v ljudeh. Obraz očeta tvojega dedka, kaj ti govori njegova podoba, če sploh še obstaja? Podoba pokojnega očeta, podoba ostarele mame, podoba pokojnega sina, minljivost, spoznanje, ki mu nismo kos. Hvala. Hvala. Nisem hotel zamoriti, v bistvu sem hotel zamoriti. Moja ideja je bila, da si tukaj konča predstava, ampak pol so mi so ustvarjalci rekli, ne moreš pustiti ljudi domov s kepo v želodcu. Pa, ja, ok, dobro. No, ampak zdi se mi miljivost, da je taka stvar... A sem spoh javim? Čau, Žiži, a si prebral? A si prebral? Šel. In? Ritma je lepš. Katastrofa. Še razumem, kaj si hotel doseči s tem videom na koncu, ampak ti ni uspelo. Žal. Nenaden čustveni preobrat iz smeha v jok, jaz takšno patetiko, k-
kategorično zavračam. Dobro, okej, okay. Zadnji del ti ni sedu. Kaj pa preostalo kot celota? Kar se preostale očebine tiče, bi rekel, da je v skladu s tvojim priimkom. Jerković, Američani bi ti rekli Jerković, ker je bil tole čisto navaden jerking off, masturbacija. Thanks. S pseudofilozofijo in popkulturnim pristopom poskušaš ustvarjati privid razčlenjenega mnenja. V resnici pa bežiš iz ene zgodbice v drugo zgodbico v želji po zabavanju publike. Pa seveda imamo zabavo publiko, stari, če sem komik. Sej ti tudi vedno imaš neke anekdote o Leninu, o Stalinu, sej ni pomembno... Nek ruski novinar ja. Je nekoč javno kritiziral ruske puške. Ja. Čeprav je priznal, da nima neposrednih izkušenj z njimi. Lenin ga je na to postavil pred strelski vod. In ko so ga vprašali Lenina, a je to potrebno, jim je ta odgovoril, seveda je, ker si zelo, zelo želim slišati njegovo kritiko tudi po izkušnji s puškami, če me razumeš, kaj ti hočem reči. Razumem. Brki so se ti odlepli tukaj. Smo miljivi. Ja. Smo. Exclamation mark. Okay. Toda naše ideje bodo preživele. Bodo. Zato, ker energija ne more nastati iz nič. In se zatorej tudi ne more... Izničiti. Najprej je to hotoreš. Energija se ne more izničiti. Ampak to vem. Jaz sem hodil na kovinarsko srednjo in... energija... To je plinska enačba praktično. Energija spreminja obliko, ampak ne izginja. To mi je jasno. Samo njega moraš ostaviti. To, njemu ni, dejansko ni pomembno, če res poslušaš. Ali ne je važno, da on govori. Hočem samo reči za konec, se mi zdi, da je miljivost neverjetna stvar, ker mi živimo s tem, pa nekako cel čas gledamo stran. Želva živi 200 let, hrast živi 1000 let, ti pa 80. 82, če piješ smundije. Razumeš? Meni se zdi, da je to preveč za nas. In če pomisliš, veš, ko hitro mine 10 let? Zdaj je 2019, meni je bilo 2009 včeraj ali pa prejšnje leto, tako hitro mine. Isto tako 50 let mine. In če pomisliš, čez 50 let, 3/4 vas, ki sedite tukaj nad soj, ni. Prazni stoli. Prazen odr, mene še prej ne bo, razumeš? In še tisti, ki boste tik pred iztekom roka uporabili. Meni se zdi, da je to preveč za nas in cel čas živimo s tem, ampak vseeno... Ma, kdo je razumel, lej. Upam, da si se iz tega, kar sem ti govoril, kaj naučil. Da si le potegnil, kar sem stvar, ki jo boš lahko uporabil, ko boš šel teh pisat še enkrat od atletika. Da to pa reči, veš, kaj te, kje si, Perica, da me šličiš, Perica, da si šel spet previjat, ta malka, Perica. No dobro, neče, še, ti bom napisal mesec, da si dobiva na skvošu.